Sem Stanislav Lipošek, dosedani, sedaj pa upokojeni celjski škof knežjega mesta Celja, na katerega sem zelo ponosen. Leto 68 sem bil posvečen duhovnika tu, na tem mestu. Gimnazija Celje, potem tu posvečenje in temu je sledilo tudi prvo služeno mesto, spet Celje, spet tu. Celjo sem sprejel v dobri kondiciji, ker je ravno takrat se začelo, ravno zastavili od pastoralno delo. Vsak duhovnik, kaže Leškov, mora biti tisti, ki povezuje, ki harmonizira, ki išče tiste skupne točke, kjer so, ko gre za temeljno vrednoto, ki pa je skupni blagor vseh, materialni in duhovni blagor. In tu naj bi tem ljudem prinašali luč in upanje, ki je Jezus Kristus, ki je njegov evangelij. To se pravi Božje kraljestvo. Ne se bojevati med seboj, ne se sovražiti, ampak pomagati in sodelovati. In to zelo konkretno. In tega smo veseli. In to tudi mi uresničujemo, tudi pri nas.